Nekateri smrkci v smrči vasi opravljajo svoje delo. Drugi. Smrketa? Pa so tile. Listri? Glavca? Klada! A to pa ni prepričljivo. Pridite za mano, poznam pot do izgubljene vasi. Ampak iti moramo skozi srhljivi gost. Wow! Ampak ni tvegano iti v srhljivi gost, ker na vsakem koraku preži kakšna nevarnost. Sem dedo! Prihodnje leto. Ne smej odkriti resnice, niti pod razno. Jaz bom... Oni pa... Ja, ne, harga vidi! Jaz pa pol... Klada, kako ti gre? Še kar recimo? V nobenem primeru ne pojej vse hrane. Vso hrano sem pojedel. Smrkce morda poznate. Bojim se, da se mi hrana vrača. Ne poznate pa celotne zgodbe. Ja, kaj pa imamo tamle? Je to izgubljena vas? Poglejte, tam so. Ja, kaj pa hočejo? Kaj pa, če imajo luske? In grozne kremple. Moramo se pripraviti najhujše. Kaj pa? Ej, Folkman se bo čist mešal. Smrkci, izgubljena vas. Resno, stari? Nač mi ni. Prvič povsem animirani v 3D.